Sekunde je zmanjkalo Aneji Simončić za normo za svetovno prvenstvo za mlajše mladince in mladinke. 61-50. Premalo ste navijali, to je zaključek. Svečanimi podelitvami in razglasitvami najboljši. Pred zmagovalnim podrom so najboljši trije mlajši mladinci iz skoka v daljino. Tretje mesto, Aljaš Murovec, atletski klub Gorica, danes 648 cm. Drugo mesto in srebrna kolajna, Gašper Zalešnik, Kladivar Celje, 657 cm. In zmagovalec ter zlata kolajna, 2 cm več od drugovrščenega, 659 cm. Egon Metelko, atletski klub Brežice. Ni pomembno, koliko je. Važno je, da je vsaj centimeter. Pa če sam dva. Verjamem, da se bo dogajalo veliko za rezultate. Kajti garažna hiša se zaklepa. To ni smešno, če bom bo moral v Mursko Soboto brez avtomobila. Dajmo še malo, fantje. Številko 100. 400 metrov vire, se pravi čuje. Jekleni golički so me zmotili. Tretje mesto, Gara Trajković, atletsko društvo Slovenska Bistrica. 66-97. Ali 61-97. Drugo mesto in srebrna kolajna, Kaja Škerl, atletsko društvo Kronos. 1-2-90. In pokalna zmagovalka v teku na 400 metrov z ovirami je postala Aneja Simončić, atletski klub Žalec. 61-55 ali nič. 1-0-1-55. Iskrene čestitke. Verjamem, da boste nadaljevali s tekom na ovirah. Ne pa, kaj to kopja. Se
62 je neuradni rezultat zmagovalca. Pred nekaj minuti smo vam še povedali, da vsi tisti, ki imate avtomobile v garažni hiši, prosim, da jih umaknete z garažne hiše, nasprotne, bodo vaši imeli količki ostali v garažni hiši do najboljše, najše radice v sumanju krome. Tretje mesto in bronasta kolajna, Jaka Krumpelj, na Atletsko društvo Mars Ljubljana, 15 metrov in 5 cm. Drugo mesto in srebrna kolajna, Gregor Schneider, Atletsko društvo Domžale, rezultat 15 metrov in 95 cm. In zmagovalec, ten pokalni prvak v suvanju krogle, je postal Nejc Bratanič, Brežice, 17 metrov in 1 cm. Fantje, iskrene čestitke. Naproša, da se ne mudoma zaradi svečane podelitve pri sodniških stopničkah pojavi Zoja Šuštršik, najboljši, najši radika v metu kopja. Tretje mesto in bronasta kolajna Andreja Miklavčič, Atletski klub Gorica, 35 metrov in 19 cm. Drugo mesto in srebrna kolajna Zoja Šuštršič, Atletski klub Olimpija, 35 metrov in 63 cm. In pokalna prvakinja v metu kopja, zlata kolajna Nina Šinko, Atletski klub Partita, Murska Sobota, 40 metrov in 27 cm. Čestitamo! Bravo! Super! Beklač, zanesljivo, prva v cilju 25-31, neuradnik 4, Radovni 5 in pa Obal 6. Na šesti progi, prva v cilju Iza Obal, atletski klub V. Na četrti progi Nuša Žmak iz Postojne v vodstvu in za njo Kamina Močnik, ki je v zadnjih metrih tudi prehiteva. Rezultat neuradno 28-54, brez veterje, to pa težko verjamem. Zmonil je v kolajne najboljši najši vadilcev v teku na 400 metrov z ovirami. Tretje mesto in bronasta kolajna Janka Pogorel, Atletski klub Slovengradec, 57-35. Drugo mesto in srebrna kolajna Samo Stankovič, Atletsko društvo Kronos, rezultat 57-13. In zmagovalec ter pokalni prvak v teku na 400 metrov z ovirami je postal Sandi Omeradžič, Atletsko društvo Kronos, rezultat 54-62. Tokrat pa ni na kosilu. Česen Krek, Ribaš, Jeliček, Benčuk in pa Alič. Katera bo najhitrejša v tej četrti skupini. Bomo videli v kraju. Zmagovalka domačinka, Kaja Alič. Peta skupina. Številko 354.
Pista ekipa Bartinšek na prvogahu 1-6. V tem trenutku v vodstvu Ives Artič iz atletskega kluba Šentjur. Ekipa ima do cilja še 30 metrov. Zmagovalka pa Ives Artič iz atletskega kluba Šentjur. Veter v prsa, donese dve skupini in iščeva najhitrejšo. Zelo izenačeno do tega trenutka. Mislim, da številko 155 v cilju prva Tinkara Zaloga iz atletskega kluba Krka Novo mesto. Veter v prsa, minus 0,9 metra na sekundo. Počakajmo pa na uradne rezultate. Zalokar 26, 74, prva. Pina deklet v teku na 200 metrov. Na drugi progi je bila diskvalificirana in na kolenci z Ljubljanskega masa. Kdo pa bo zmagal v teku na 200 metrov? Imamo zmagovalko 24, 62. Mislim, da je to norma za svetovno prvenstvo za mlajše mladince in mladinke. Počakajmo, 24.75 je uradno norma. 24.62, neuradno rezultat. 24.62 tudi uradno. Zmagovalka pa Agata Zubin iz Kamnika. Tako, vesela in srečna, potrjena norma in odhaja daleč, daleč, zelo daleč. Kolumbijo. Bravo, odlično. Dobrovoljci z rometro. Proga 3, proga 4, Vitja Kordeš in Šiga Kopač. Zmagovalca lahko iščemo na tretji progi. Vitja Kordeš iz Slovengradca, torej. Tretji progi, zmagovalec številko 370, David Jakše iz atletskega kluba Šentjernej. 4 parov Jesenovec in pa Jesenšek na progah od 1-6 in še zadnji 100 metrov. Na peti progi izredno hiter Aleš Jesenovec iz Kranjskega Triglava. Zmagovalec, torej tekmovalec številko 380, Aleš Jesenovec iz Kranjskega Triglava z vetrom v prsa, 1-0. Tako je še zadnji 60 metrov. Številko 223, zmagovalec Armin Hamzič iz Ljubljanskega masa, 23:48 je teko na 200 metrov. Spremljamo torej tiste najhitrejše, ki ste leta že pokazali največ. Z najboljšimi rezultati torej v pravo šesti skupini. Ali bo zmagovalec že drugi šlanec, Grega Pavlović. Grega Pavlović zmaguje danes že drugič, 22:13. Veter v prsa, minus 1,0 metra na stadionih in seveda želimo vsem atletom in atletinjam, vse tisti, ki so blizu norm, da jih seveda zaslužijo in da si seveda pogledajo tudi svet okoli sebe. Skakala je potem 180, vendar pa tega podatka žal nimam, tako je šlo naprej naši odlični podatki in proge. Tina Česnik iz atletskega kluba Velenje.
brez sprememb v vodstvu, še vedno številko 302 Uršak Matič iz Olimpije. Takšen je vrst red najboljših treh v tem trenutku, čeprav tisti prvi dve odhajata v malo na v zadnjem krogu, ciljni zvonec, torej Cintinače, 200 metrov še ima do cilja. 4.32, nič je torna za Sokosnjena. Ne bo uspelo evropsko prvenstvo, norma pa 4.28. Takole, nekaj manjega bo danes izmanjkalo. Vseeno pa čestitke za Tino Česnik iz Velenja, ki je postala ova pokalna prvakinja. Za koledarsko leto 2015 do teku na 1500 metrov obvodčim boj za drugo mesto. Številko 107, Ana Krajnc za Grušovce iz Celjskega Kladivarja, torej druga. Počasi prihajajo reci. In pa seveda nadaljujemo svečanimi podelitvami in razpresitvami najboljših metrov. Najboljši tri. Tretje mesto Dani Ščančar, pa Kvita Murska Sobota, 25-66. Drugo mesto in srebrna kolajna Maja Pedrač, atletski klub Ptuj, 25-31. Nekaj v prvi skupini v teku na 200 metrov z močnim vetrom. In pa zmagovalka ter pokalna prvakinja Agata Zupit iz Kamnika, 24-62. Kot smo že dejali, odtekla je danes normo za svetovno prvenstvo za mlajše mladinke. Daraj aplavz za mladinkeno korži za štartno črto. Takole, fantje so se umirili na štartni črto. 96 grene, Vihar Olimpija. In prav krene Vihar, trenutno drugi. Do cilja in še tri kroge, torej do cilja in še tri kroge za tekmovalce v teku na 1500 metrov. Tako, do cilja in še dva kroga. Na druge mesto Alex Trnak. In na tretje mesto Maj Popelar, to so tako na 1500 metrov. Do cilja in še en krok, torej do cilja in še en sesto vado. In 400 metrov pred ciljem vodi od teku na 1500 metrov. Alex Strnak in Klemen Vihar se bosta udarila za zmago. Bo stopil na drugo stopničko, mislim pa da 100 metrov pred ciljem vodi prepričljivo Alex Strnak iz Celjskega Kladivarja. Tako je Alex Strnak, torej zmagovalec teka na 1500 metrov. Drugi prihaja v cilj, številko 296, Klemen Vihar iz Olimpije. Poglejmo, kdo bo tretji. Vrš čas je tu na tretje mesto prepričljivo Maj Popera iz atletskega kluba Sevnica. Vrkar pa je morda začel prehitro, kajti sedaj ga je takole na šprinta v zadnjih 40 metrih. Številko 435, Roman Kramarič iz Vrhnike. Maj Popera pa četrti. Tu so bila najboljša pri skoku v višino. Zdaj nekaj pa nam bo uspelo podeliti. Nadaljujemo kolajne najboljših mlajših mladincev v teku na 200 metrov. Tretje mesto in bronasta kolajna Jure Grkman, atletski klub Kamnik, rezultat 22:48. Drugo mesto in srebrna kolajna Gregor Grahova, Kladivar Celje, 22:37. In norma za evropske olimpijske dneve mladih. Spomni se na Domžale, Gregor, ko boš tam. In pa zmagovalec ter zlata kolajna Grega Pavlovič, atletski klub Ptuj, rezultat 22:13. Druga zmaga danes.
Честитие банке! Spremljevalno vozilo, morda za kakšno daljšo disciplino. Čez nekaj let, glede na to, da so hitri naši tekači. Takole, štartala so torej deklica, mlajše mladinke v teku na 2000 metrov za prekami. Polnih pet kroču. Torej 12 in 7 v drugi seriji. Za Saro Sotošek, ki vodi v troskoku. Številko 149 pa tretja v cilju Tara Pleško iz atletskega kluba Krka Novo mesto. Balažič iz atletskega društva Kronos, ki je svoji ekipi prinesla veliko število točk, morda bodo te točke pomembne danes za ekipno uvrstitev atletskega društva Kronos. Pa številko 30 Bome Lazni, Krka Novo mesto in številko 63 Mateuš Cimermančič, Kolinske. Sledi štart. Takole, štartali so torej tudi mlajši mladinci, tek na 2000 metrov za prekami. Ciljami še 4 kroge za tekmovalce v teku na 2000 metrov za prekami. V vodstvu Mateuš Cimermančič, Dolenjske Toplice, na drugem mestu teče Ambrož Amon. Jakob Mali na tretjem mestu in pa Domen Vlaznik iz Krke, iz Novega mesta, na četrte mesto.
takšne vrstne po 43 cm. Ktoré do cíľa vnešie 3 kruge, bez premiek, však jedno vodstvo, Mateusz Cimermančič, na druhé miesto teče Ambroš Amon, všem júd, na tretie miesto Jakob Mali. Gremo, Do cíľa ešte 2 kruga. Tretie miesto, ináčo Krtev, Pomen, Lázník, Pís, Krtev iz Novega Mesta. Takže je krok in pol, všetko je konca za najprejša. Bolo do cíľa i še en krok. Pres premi, Mateusz Cimermančič in pa Ambroš Amon, posta tore odločala o zmanovalce na letošnjem atletskem pokalu v Slovenije za Tlajše mladince, vrtiku na 2000 metrov za trekami. Cíl izvolen. Ambroš Amon, takole 400 metrov pred ciljem premaja za vodstvo, ali se je učano Mateusz Cimermančič predal v Moskvi za ne. Zlato kolajno v tej disciplini. Samo da se ne zgodi kakoli nepredvidljivega. Tako, mislim, da imamo novega zmagovalca, novega pokalnega prvaka. Ajde, brez! Za prekami to je Ambroš Amon, a veski kot Šentjur. Mateusz Cimermančič, drugi v cilju. 100 metrov do cilja pa ima naš tretji tekmovalec, Jakob Mali iz Domžal. Četrti Domen Lasnik pa ima do cilja še približno 160 metrov. Amo 6, 21, Domžale, 10. maj 2015. Podelujemo kolajne najboljši najši prvinka Kristo Kožerišino. Tretje mesto in bronasta kolajna Nika Planka, Radetski klub Rižice, rezultat 168 cm. Drugo mesto in srebrna kolajna Monika Podlogar, Atletski klub Triglav Kranj, rezultat 171 cm. In zmagovalka ter pokalna prvakinja, drugič danes Lara Omerzu, Atletski klub Rižice, rezultat 177 cm. Čestitamo. No, pa smo poklicali še Moniko Podlogar. Pridna dekleta. Bravo. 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 Za zdaj 30. Bravo. Super. Bravo. Super.
Bravo. 188, evo. Na prugi tretja štafeta, Kronos, četrta štafeta in na prugi štiri štafeta Kusko, društva Kronos, peta štafeta. Zmaguje pa peta štafeta atletska društva Kronos pred četrto štafeta atletska društva Kronos. Pa recimo, da je palica torej teče in kroži in prihaja do zadnjih tekmovalk. Sledi tretja predaja, torej ima prvi drugi. Potem se lahko najhitrejša druga štafeta ljubljanskega Kronosa. Sodniki na drugi predaji, imamo šest štafet. Gremo. Uspešno so štartale tudi štafete. Tako je. V cilji ravnini so štafete v tretji skupini. Štafita Ponska Sobota zmaguje v tej tretji skupini. 48, 85, odlični rezultat za štafete iz Ponske Sobote. Najši mladice Ude Kukiska. Tretje mesto in bronasta kolajna Blaž Kužbol, atletsko društvo Kronos. Rezultat 38 metrov in 89 cm. Drugo mesto in srebrna kolajna Kristijan Čeh, atletski klub Ptuj. Rezultat 41 metrov in 55 cm. In zmagovalec ter pokalni prvak v metu diska je postal Jaka Grunfeld, atletsko društvo MAS Ljubljana. Rezultat pa 47 metrov in 63 cm. Čestitamo, fantje. Ja, enkrat vendar. Takole mi pa povemo razpored po progah za četrto skupino, v kateri bodo tekle naslednje štafete. Na prvi progi štafeta Triglav Kranj, prva štafeta, druga proga Krst. Še ni vse na red, na tretji predaji bomo počakali še pred nekaj. Ne preveč uspešne predaje. Sledijo tretje predaje. In na tretji stezi, da bi tudi najpreveča štafeta Celjske Kladivarja. Kladivarjo Vodsko pred Kronosom prvo štafeta in pa Triglavom prvo štafeta. Kladivar Kronos in pa Triglav Kranj prva štafeta, vendar pa za še manjše mladice v teku na 2000 metrov za prekami. Tretje mesto in bronasta kolajna Jakob Mali, Domžale. Rezultat 6 minut 48 sekund in 57 stotink. Drugo mesto in srebrna kolajna Mateoš Cimrmančič, Dolenjske Toplice. Rezultat 6 minut 25 sekund in 24 stotink. In zmagovalec ter pokalni prvak za koledarsko leto 2015 je postal Abroš Amon, atletski klub Šentjur. Rezultat 6 minut 21 sekund in 7 stotink. Čestitamo!
Srbiji. Bitja Balažić, čakamo te, hvala. Čakamo pa tudi na nadaljevanje današnjega. Tretje mesto in bronasta kolajna, Petja Balažič, atletsko društvo Krono, s rezultat 10 minut, 17 sekund in 17 stotink. Drugo mesto in srebrna kolajna, Tara Pleško, atletski klub Krka, Novo mesto, rezultat 7 minut, 58 sekund in 58 stotink. In zmagovalka ter pokalna prvakinja v teku na 2000 metrov za prekami je postala Kari Košek, atletski klub Sevnica, rezultat 7 minut, 6 sekund in 60 stotink. Čestitamo! Pravkar pa smo prejeli tudi uradne rezultate. Bomo najprej podelili kolajne najši radice v teku na 1500 metrov. Tretje mesto, Rok Kramarič, Vrhnika, rezultat 4.38.82. Drugo mesto in srebrna kolajna Klemen Vilhar, Olimpija, 4.20.11. In zmagovalec ter pokalni prvak, Aleks Sternak, Kralj Vrcelje, 4 minute, 14 sekund in 62 stotink. Tak evo, na sonce. Tretje mesto, Eva Jamnik, Kronos, 11 metrov in 28 cm. Drugo mesto in srebrna kolajna Neja Omanović, atletski klub Radovljica, 11 metrov in 41 cm. In zmagovalka ter pokalna prvakinja Sara Sotoše, atletsko društvo MAS Ljubljana, 12 metrov in 7 cm. Čestitamo! V tiku na 1500 metrov. Tretje mesto in bronasta kolajna Urša Matić. Atletski klub Olimpija, rezultat 4 minute 56 sekund in 14 stotin. Drugo mesto in srebrna kolajna Ana Krajnc Zagrušovce. Atletski klub Kralja Celje, rezultat 4 minute 55 sekund in 75 stotin. In pokalna prvakinja v tiku na 1500 metrov je postala Tina Česnik, atletski klub Velenje, rezultat 4 minute, 42 sekund in 50 stotink. Čestitamo! Čestitamo!
pogledali po štart listi, kdo nastopa danes v tej disciplini. Številko 379 v vodstvu Laura Stauber iz Atletske društva Štajerska, združeno s številko 299 Nika Česen Olimpija, to sta že dve tekmovalki, pa številko preveč. Takore imamo v vodeči skupini 5 tekmovalk, brez sprememb še vedno v vodstvu Laura Stauber, Štajerska, na drugem mestu Nika Česen, pa na tretjem mestu Urška Krašovec. Zdaj najboljšte tri vodi v trenutku, koji do cilja še. Vodi številko 357, na tretjem Nika Česen in na četrtem Laura Stauber. To so torej najboljšte štiri. Ne more več držati tempa, ki ga narekuje Urška Krašovec, Urška Krašovec. Na drugem mestu teče Ela Tekavec in na tretje Nika Česen, to so torej najboljši tri, imajo Duka Česen. Do cilja in še en krok, torej do cilja in še en krok za najhitrejša dekleta v teku na 3000 metrov. Dajmo malo aplav za malo spodbude, spoštovanje in spoštovanje na tribuni. Dajmo dekleta. Tako je prav, tako se navija. V zadnjem krogu so torej najboljše tri. Sedaj pa je v četrto oziroma peto predstavo. Nika Česen pa odhaja tako po svoje. Takole pospešila je Nika Česen, pospešuje tudi Urška Krašovec. Teče Ela Tekavec. Nika Česen, atletski klub Olimpija. 120 metrov pred cilje. Še je ostalo nekaj moči za ciljno ravnino. Dajmo, dekleta, dajmo! Nika Česen pa takole v zadnjem krogu je uspela skriti odpor Urške Krašovec in zmaguje in postaja pokalna prvakinja. Nika Česen zmagovalka. Druga Urška Krašovec iz Selnice. Tretja, številko 371, Ela Tekavec. Četrta, v cilj, prihaja tudi Laura Stauba, ki je v prvih treh krogih tudi vodila in držala tempo ostalim. Naša! Tako je, počasi. Pred koncem, pri trosko kogovodstvu, vaš prv završnik iz celskega kvarijana v četrti seriji 13 metrov in 52 cm. Tri kolenja, pa Filip Baumgartner iz Atletskega kluba Radovljica in pa Marko Mekjarič iz Atletskega društva Kronos. Takšen je nevradni vrstni valec in pokalni prvak, vrstiti na 3000 metrov, kjer se bodo stavile pri 9:37:50. Drugo vršeni, tretje mesto, sedaj pa se zah mora buriti. In tem trenutku teče na četrte mesto. Brez težav Žan Žepič iz Krke na druge mesto, ogorčen vrata je za tretje mesto. Jaz bi obima dal prednost opravljena. Je bilo na tesno. Tretje mesto in bronasta kolajna. Ambrož Škafar, Triglavkraj. Rezultat 165 cm. Drugo mesto in srebrna kolajna Tim Medved, atletski klub Rižice, rezultat 185 cm.
in pokalni prvak v skoku v višino je postal Matic Silič. Atletski klub Radovljica, rezultat 188 metrov. Iskreno čestitamo. Čestitev ti še nisem. Vršim trem štafetam, na štafetu tegu štirikrat 100 metrov najše mladinke. Tretje mesto je osvojila štafeta atletskega kluba Vrhnika, ki je tekla 50-21 v postavi. Iza Miklič Šrajf, Jaša Železnik, Sibilja Leskovec in pa Iza Obal. Je osvojila štafeta atletskega kluba Kladivar Celje. Štafeta tekla 49-38 v postavi Lana Skok, Maša Žgajner, Eva Lajhar in pa Barbara Pušni. In zmagovalna štafeta prihaja iz atletskega kluba Panvita Murska Sobota. Štafeta je tekla 48 sekund in 86 stotink v postavi Veronika Heric, Rija Grof, Miša Horvat in Damjan Štančar. Naj povem, da se je štafeti izmuznil državni rekord, verjeli ali ne, za 2 stotinki sekunde. Žal, ampak možnosti in priložnosti bo še nekaj. Tako se bote se videli pa. Malo bolj kip stopite, tak, ja. Dalje. Medalja, za 2 stotinki sekunde se državni rekord zgrešila. Ampak dobro. Takole smo tik pred štartom prve skupine mlajši pravi. V Facebooku je vseh 5 štafet na svojih mestih, sedaj pa kličem sodnike. In kličem sodnike na prvi predaji. 500 metrov. Tako. Prve predaje, torej štafete po svoji progi, druge tekačice 200 metrov po svoji progi. Po svoji progi, dekleta, nadaljujete, po svoji progi. Dekleta, po svoji progi, nadaljujete še v tribino. Po svoji progi še cela tribina. Takole in tam se že pleščijo stožci in za stožci na skupno notranjo prvo progo. Dekleta ne prehitro noter. To so druge predaje. Takole. Mislim, da je šlo vse tako kot mora. Velja tudi za vse ostale štafetne teke, prvih 500 metrov štafete, vsaka po svoji progi, nato pa na skupno notranjo prvo progo. Tako je problemo vrsti red. Kronos, druga štafeta, Mas, druga štafeta, druga Kronos, tretja štafeta, Velenje, druga štafeta na četrte mestu in pa na pete mestu. Štafeta Kronos, četrta štafeta. Še ne torej vrstni red. Takole še zadnja krivina, recimo zadnjih 100
30 metrov za štafeto z Kronosa. In pa ogorče bolj za ostala mesta v tej drugi, oziroma prvi skupini. Kronos. Kronos, druga štafeta. In ogorče bolj za ostala mesta v tej prvi skupini. Kronos 3, Velenje, Tamas. Kronos, Velenje, Tamas. Tam prihaja še Kronos, četrta štafeta. Bravo, dekleta. Tako, če mi imamo pripravljeno 20 metrov, do štafeti teku 4x100 metrov. Tretje mesto je osvojila štafeta atletskega kluba Gorica. Se upravičuje, oziroma ja, tako je, Gorica je tekla v postavi Tine Šuligoj, Simon Matjazi, Bor Vitežnik in pa Aljaš Moravec. Drugo mesto je osvojila štafeta atletskega kluba Kronos, prva štafeta je tekla v postaji Luka Mandel, Mitja Dakar, Tomen Benedetič in pa Žan Skop. Zmagovalna štafeta prihaja iz atletskega kluba Krka, novo mesto, prva štafeta, je tekla v postavi Mitja Kolec, Milen Ovniček, Primož Potočar in pa Marko Žukovič, 45-16. Drugo uvrščena štafeta 45-25 in tretje uvrščena 46-30. Iskrene čestitke z 12. fantom. Po delitvi pa kličemo Gašper Završnik, Tine Šuligoj, Aljaš Murovec, Jaka Krže, Žan Žepič in Filip Baumgartner, Urška Lampre, Liza Lar in Gabriel Stojković. Takole, mi pa poglejmo razpored po obrogah. Takole, dekleta nadaljujejo vsaka po svoji progi, vsaka po svoji progi. Tudi tribina še vedno po svoji progi, zemljajo tole druge predaje. In sedaj bomo lahko videli, kakšen je vrstni red štafet v tej drugi skupini. Pa potem Prvenje, pa Spanovodska nareza, pa Maskova štafeta in pa Radovica. Takšen je tole vrstni red. Takole, sedaj pa sledijo še zadnje manga, sedaj prebral. Seveda neuradno, vendar pa kaj dosti drugače se vrni. Torej Kronos še vedno v vodstvu, pa Velenje, Spanovodska nareza, pa Mas in pa Radovica. Ostaja takšen vrstni red tudi nekaj 10 metrov pred ciljem. Kronos še vedno vodi. Torej štafeta Kronosa, mislim, da zmaguje ogromno tvojka vrstnika za drugo pozicijo. Šmarnogorska nareza. Šmarnogorska nareza, druga v cilju. Velenje, tretje, Mas, četrti in pa peta v cilju še Radovnica. Takšen se je vrstni red. Rezultate pa boste čez nekaj trudko lahko za med diska za naše velike. Tretje mesto in bronasta kolajno Gabriela Stojković, atletsko društvo Kronos, 28 metrov in 71 cm. Drugo mesto in srebrna kolajna Liza La, atletsko društvo Mas Ljubljana, 29 metrov in 36 cm. In zmagovalka ter pokalna prvakinja
Urška Lapre, atletski klub Velenje. Rezultat 32 metrov in 86 cm. Čestitamo! Takole pred naslednjo podelitvijo pa poglejmo razpis 15. Podeljujemo kolajne za prosto manjši namizci. Tretje mesto in bronasta kolajna Aljaš Morovec, atletski klub Gorica, 13 metrov in 19 cm. Drugo mesto in srebrna kolajna Tine Šuligoj, Gorica, rezultat 13 metrov in 39 cm. In zmagovalec v troskoku ter pokalni prvak je postal Gašper Završnik, Kladivar Celje, rezultat 13 metrov in 72 cm. Čestitamo! Takole, Jaka Grže, Žan Žepič, Filip Baumgartner, Nika Česen, Urška Krašovec in Ela Tekavec. Vse v šest pričemo v slučajni podelitvi. Zdaj štafet, sledijo druge predaje. Tuča meso, že predaje, imajo približno 80 metrov prednosti pred ljubljansko drugo štafeto. Štafeta ljubljanskega masa, potem skoraj da skupaj štafeta Triglav Kranj in pa Kronos. Tuča zadnjice, Tučani z velikansko prednostjo, približno doma 100 metrov pred štafeto ljubljanskega masa, druga štafeta. Tučani torej zmagujejo, zapomnite si ta čas. Pa 29.78. Sedaj pa v cilje na njih še ostane 3 štafeta, pas druga štafeta, Kronos druga štafeta, pa Triglav druga štafeta, Triglav Kranj je tretji in pa Kronos četrti. Takole, imamo kaj? Začina letna za 5.000 metrov. Tretje mesto in bronasta kolajna Ela Tekave, atletsko društvo MAS, rezultat 11 minut, 8 sekund in 32 stotink. Drugo mesto in srebrna kolajna Urška Krašovec, atletski klub Sevnica, 11 minut, 8 sekund in 79 stotink. In zmagovalka ter pokalna prvakinja Nika Česen, atletski klub Olimpija, 11 minut, 4 sekunde in 52 stotink. Čestitamo! Takole, do konca tekmovalnega dela nam je ostala le še ena skupina štafetnega teka 4x300 metrov najši mladinci. Pa poglejmo razpred po krogah še za to zadnjo skupino. Jo, prve predaje. Nas predaje kot prvi. Velenje kot drugo, oziroma Slovenjgradec kot drugi. Kronos kot tretji. Pa potem Triglav Kranj, Velenje. Ajde, Žiga, Maška, gremo, gremo! Pet štafet, torej. Kronos to. To so druge predaje. Ovo se dajmo na videli. Mas prvi, Kronos drugi, Slovenjgradec treći, Velenje četvrto i Triglav peti. Ovo se dio še zračno predaje. Te zavili štafetu ljubljanskog masa. Sjajna predaja. Kronos vodi, Mas drugi, Slovenjgradec treći, Velenje četvrto i Triglav Kranj peti. 680 metrov do cilja, štafeta ljubljanskega masa se ne predaja. 640 metrov do cilja, bomo še vedno vodi pred ljubljanskim masom. In se da sledi cilj, Navalina. Ali ima več poči, ljubljanski mas ali Kronos. Ali Kronos ali ljubljanski mas. Kronos, Kronos, Kronos se razpada. Ljubljanski mas, druga mesto, Slovenjgradec tretji. Velenje četrto in pa Triglav peti v cilju. Lepo ste najboljši, najši mladinci za 5x3000 metrov.
Tretje mesto in 12. kolajna Filip Baumgartner, atletski klub Radovljica. Rezultat 10 minut 23 sekund in 15 sekund. Drugo mesto in srebrna kolajna Žan Žepič, Krka, Novo mesto, 10 minut 16 sekund in 43 sekund. In zmagovalec ter pokalni prvak, Jaka Grže, Postojna, 9 minut 37 sekund in 59 stotin. Tretje mesto je osvojila štafeta iz Slovengradca, ki je tekla 2 minuti 29 sekund in 72 stotink v postavi Mitja Kordež, Žiga Pečnik, Žiga Andrejc in pa Jaka Pogorevc. Drugo mesto je osvojila štafeta ljubljanskega masa, prva štafeta, ki je tekla 2 minuti 27 sekund in 38 stotink v postavi Armin Amzič, Peter Podgoršek, Timotej Oružman in Lovro Košir Mesec. In zmagovalna štafeta prihaja iz atletskega društva Kronos, prva štafeta, ki je tekla 2 minuti 27 sekund in 6 stotink v postavi Domen Benedetič, Mitja Mlakar, Samo Stanković in Sandi Omeradžič. Čestitamo! Fant je vizi, vizi. Tukaj, ja, tako, da te vidim. Tretje mesto je osvojila štafeta atletskega kluba Velenje, prva štafeta, ki je tekla 2 minuti 56 sekund in 45 stotink v postavi Barbara Klarnik, Živa Hračič, Neja Cira in pa Manca Pogorevc. Drugo mesto je osvojila štafeta športnega društva Šmarnogorska naveza, ki je tekla 2 minuti 55 sekund in 98 stotink v postavi Maša Srovin, Manca Brdnik, Tanja Šmit in pa Lucija Šuštršič. Dvojne točke v štafeta. In dekliška zmagovalna štafeta prihaja iz atletskega društva Kronos. Prva štafeta. Štafeta je tekla 2 minuti 51 sekund in 40 stotink v postavi Nika Ude, Neža Šker, Jaša Perpar in pa Kaja Šker. Takole, sedaj pa naprošam, da se mi pridruži po en predstavnik iz naslednjih dekliških ekip. Brežice,
Radovljica, Velenje, Celje, Ljubljana Mas in Kronos Ljubljana. Torej Kronos, Mas, Kladivar, Velenje, Radovljica in Brežice. To je najboljših šest ekip pri dekletih. Pri daljincih pa... Kule so, dalo, tri, štiri, no zekaj. Takole, od šestega proti prvemu mestu, pri dekletih, pri mlajših mladinkah je šesto mesto osvojila ekipa atletskega kluba Brežice. Osvojila je 85 točk. Imamo začajno predstavnico iz Brežice tukaj. Imamo torej šesto od Brežice. Peto mesto je osvojila ekipa atletskega kluba Radovljica, 112 točk. Predstavnico iz Radovljice imamo, peto mesto imamo, četrto mesto je osvojila ekipa atletskega kluba Velenje. Četrto mesto, tako da Velenčanke, četrto mesto, tukaj. Ekipa je osvojila 114 točk. Tretje mesto je osvojila ekipa atletskega društva Kladiva Celje. Sredanke so bile tretje, 157 točk, sredina zanička, tvoje, bravo. Drugo mesto je izgleda ekipa atletskega društva Mas Ljubljana, 148 točk. In zmagovalna ekipa prihaja iz atletskega društva Kroma. 330 točk. Takole, šesto mesto je osvojila ekipa atletskega kluba Triglav Kranj. Ekipa je osvojila 68 točk. Predstavnika imamo. Ja, Kranjčani, kličemo vas 15 minut. Pa se napiršili. Šesto mesto, Triglav Kranj. Peto mesto je osvojila ekipa atletskega društva Kladiva Celje. Četvrto mesto je osvojila ekipa atletskega kluba Ptuj, 114 točk. Tretja stopnička je danes rezervirana za ekipo atletskega kluba Krka, Novo mesto, 134 točk. Drugo mesto je osvojila ekipa atletskega društva Mas Ljubljana, 204 točke. In zmagovalna ekipa atletskega društva Kronos Ljubljana, 229 točk. Tako me, spoštovane in spoštovani, drage atletinje in atleti. Današnji atletski pokal Slovenije za mlajše mladince in mladinke je za nami. Podelili smo vse, kar smo imeli danes tukaj v Domžalah in vam pišem seveda nasvidenje in srečno ponovno na naslednjih atletskih tekmovanjih. Srečno po domov! Padlo je. Kam ne gledam. Super, sem pogledaj. Super. Super.